Tam jsem na, já. Kdo jsem to správal, to je to lékař držíte. Ura, jaký stop te mám. Naprvé, pan napovedete, kdo jste. Uradno, ale ne uradno. Lejte, to, kar boste povedal, bom jaz napisala, na ta nas se odobite odgovor audicije. Sprejeta niste. Čisto uradno, ne? Matic Mežna, 20. januar 1988. Kaj pa ne uradno? Matic Mežnarič. A bi nam razložil, zakaj to? Dajte lahko po vrsti. Matic Mežnar, na to vam pošljamo rezultate audicije. Florian 35, 32, 58. V redu, krasno. Zdaj pa začnite od začetka. To je dolga zgodba. Ja, čas imamo. Pol ure. Bomo skrajšali, če bo dolgočasno. No, dajte za to vi poskrbeti. Bom preskrbeti. Moja zgodba je čist o kontra tisti, ko jo predstavljajo na televiziji. Aha. Tam ponavadi predstavljajo zgodbo o uspehu, jaz sem pa predstavljal svojo zgodbo o neuspehu. Zanimivo, kar dajte. Tako je moje življenje, karkoli se votim, pač mi ne rada. Da sliš moče, to res. Rodil sem se pred 25 leti. Odlično. Moji tetik pa mama ni mogla imeti otrok. Tako še se moji. Ja. Brata, mam pa še ena teta druga. Odlično. Tudi ona ni mogla imeti otrok, pa smo se neko zmenili, da vse papa v družini. Papa, to se pravi, da je vse. Ja, in že takrat se je dalo sluti, da z mano ne bo nič. Kako je to mislite, da z mano ne bo nič? V treh letih so me dali vrtec, pa sem podpisal svojo prvo profesionalno pogodbo. Ja? Kako to mislite, za vrtec? V vrtcu sem bil dve leti. Ja, normalni otrok hodi eno leto. Aha, no, v redu. In sem podpisal ena plus ena. Kot nogometaši podpišajo eno leto plus eno leto, če so dobri, pa jim pa... Čakaj, a pa ste vi že takrat vedel, da boste nogometaši? Že v mali šoli? Jaz ja, sam drugi ne. Aha, aha. In kako ste jih prepričal? Bil sem lep, mlad, pa še talentiran. Ja in? Nekaj od tega je stalo tudi zdaj, sami presotni. Vrejno, imate komisijo, bojani presotni. In tu sem bil prvi na vasi. Ja. Na vasi najboljši ljudje so verjeli v mene, da mi bo ratal. Jaz sem bil res vesel, da so verjeli v mene. Vstal smo v sedmi zjutraj, šel lapa tu po dolini. Ja. In pol sem rekel, fant, zdaj si prvi na vasi, zdaj pa treba iti en korak naprej. In sem šel v najbolj olimpijsko mesto v Sloveniji. Katero pa je to? Sicer sta dva. Jaz se na šport ne spoznam, kaj veli, tako da povejte. Prvo je Jesenice, ja. Drugo je Velenje. Da mi sem šel v Velenje? Jaz sem šel v Velenje, ker tam so svi naši, pa da se razumemo. Takrat nisem bil več Mežnar, a prav vem. Ja, zdaj je tak, ne. Mogel sem iti v najbolj olimpijsko mesto, da bi probal nekaj sebe raditi. In? In sem rekel, da so sami na ič, pa zakaj še ne bi bil jaz Mežnarič. Aha, vredo. Ja, treba se zliti z okolico, pa se prilagoditi. Odlično, in? Da... Kako se sve prilagodil? Ja, zelo fajn. Zelo fajn? Ja. Ja. Prvi sedem let je bilo odlično. Ja. Dokler mi niso povedali, da z mano ne bo nič. Sedem let se rabil za to? Ja, sedem let se rabil, ne vem, ali so treneri bili nesposobni, ali jaz nisem verjel vase, ali so bili... So igralci nesposobni, da mi niso mogli žoge podati, da mi je zgodil. Aha, zanimivo, ja. In kaj se pa pol, ko so rekli, da z vami ne umič, kaj pa ste pa naredil? Ja nič, ojo, pa na drevo. In koliko časa ste pa na tem drevesu sedeli? Daj se že posekal na drevo. Ne spomnim se te. Sem, koliko je pa to? Dolg časa, malo manj časa, ste vmes v šolo hodil, a ste kar gor čepel? 17 mesecev. 17 mesecev, dober ste bil. In ti 17 mesecih ste se odločil kaj? Ne, Facebook, vidno sem skušal. V to sploh ne dvoma. In pol, sem rekel nič, pa sem bil spet Mežnar, ne. Aha. Daj ma proba biti nogometni trener. Dobro ste vi to pogruntal v 17 mesecih. Idealno. Šel sem na usposabljanje gor v Prekmurje, ja. Gor radi kaj spijejo, ja. Fajn je bilo. So vas usposobili? Ja, ja. A ne zgleda. Ja, se ne bom komentirala. In so me usposobili za nogometnega trenerja z licenco C.
Ni to za avto, ampak za trenerja, cene. No, vse to so hodila, a lahko malo razložite, kaj pomeni licenca C. Cene je bolj za one same otroke, ko starši verjamejo v njih, ne? Starši verjamejo v njih, moj bo Ronaldo, pa mi že takrat vemo, da ne bo. Aha, v redu. Ja, pa vsem podpiramo ta Ligelspiel, dejmo se igrati, ja, fajn je, da plača članarino. Da nam je skej za čez mesec. Tako je bilo kaj dost, tam do 15. In pa ste vidi, ko kar dobro živo? Ne, ne, ne. Kako ne? To je trajalo vsega zlat mesec. Pa so me pa nagnali. A zakaj, če ste imel licenco, pa če ste šola naredil, pa ste usposobili vse? Ja, jaz sem vam povedal, karkoli se loti mi ne rad. Nagnali so me pa zato, bil sem tu v Šoštanju, tu se vi vedete malo 4 km v posmer. Ja. Sem bil dol. In so rekli, Matic, hvala lepa, vi ne bote več trenirali naših otrok. Na pobudo staršev, seveda. To pa zato, ker nisem obladal albanskega jezika. Je pa vas dobila problem vaša usposobljenost za vaš jezik? Ja, samo že znam nekaj besed. A res? Ja, ja, pozdravim te fante na ulici. Kako veš pozdravim? O, čuš, je. Ni broma. Fajne fante, so že malo starejši. Ja. Ajde popi na kofi. A vedno na kafico, lepo malo. Odlično. Sam fante so že zdaj to letuhi, da že znajo malo slovensko. Aha, in se lažje sporazumila. Ja. Ja, pa ste poskusil, da bi jih pa zdaj trenirali. Ne, so veseli, da smo nehali to osobe z vami. Aha, ja, v redu. Ja, v redu, pa pa pol? Pol? Ja. Že dolgo let sem treniral nogomet, ne? Ja, to vem, ja. Pa je bilo petih, ne? Ja. Pa sem rekel, nogomet, pijatvi, žoga, tu imaš rad, ne? Ja. Punce, pijača, tudi se zdrave. Ja. Zakaj je bil nogometni sodnik? Aha, zdaj mi pa tista piščalka na začetku mnogo jasna, ja. Ne bom da je bilo rumenih kartonov, da je dečih. 50 evra, ja, dečka ton, brez veze. Ja, imam jih. Premalo ste dobro dan za to predstavo, ja, se vedno. In potem ste še vedno sodnik. Ja. Ja. In zamislite si tekma. Ja. Črna na Koroškem, lep kraj, vsi ga poznamo, ne? Ja. Grem jaz na tekmo. In, sodnička, tvoj kapi, a ja iz Velenja. Glavni sodnik Matic Mežnar, pomočnik Babič in Radosinovič. Aha. In se en navijač iz tribune zabere. Ja. Mežnar, kaj nisi več med župniki? Kaj ste mu odgovoril? Ker začeli so se križati. Na sodu mogoče sploh ni samo pred nogometno tekmo. Za njih je najbolj na začetku. Dajte nam to malo razložiti, kako je ta tekma zgledala. Vas je dajo bolj. Se pravi, rezultat 0-1. Ja. Je zglavni sodnik. Tam je pa bolj, da te je še. Sedela je navijač iz tribune. Mežnar, da te ne bomo za zvoncu misli! Ja. To so že neke osebne grožnje. Ja. Jaz so poradna oseba. Aha. Za ono, odvetniki, odvetniške pisarne, lepo vse poštimamo, če treba kakega priteha. Ja. Pa se tako zdaj komplicirali, a ni bolj za lepo od 82. Pena za domače, 2-2, je za del leto 2-2, 93. Lepo še en pena, ni se ga dotakno pade, lepo, 3-2 domače zmagajo, pa se, pol pa pismo ne spekol. 90 minuta, gost je žučni, jaz sem. Lepo gleda, gost je v tribuni, v garderobo, jaz se pa domačini veselim. Lepo, oni me plačajo, 80 evrov, se veselimo, izpijemo, vsi veseli. Ja, no. To je mogoče prva dejavnost, ko sem se lotil, da mi nismo zletelo. Ja, no, vse to sem pa te reč, pa vi ste si najdi poklic, da vam ustreza. Ja. Vete, kaj najboljš? Kaj? Bolj ti jebejo mater, bolj si plačan. Ja, vsak poklic ima pač svoje pluse in minuse. In to sem res mislil, kaj črni me imajo tih radi, da skor sam te ime ima soli. Ja, pa skor vsako tekmo zmagajo, a ne? Fajn je. Fajn je, ja. V redu.
Zdaj pa to sodniško druženje ja. In ta sezona poteka tam spomladi na jesen, zdaj če zimo je mrtvo vse, ne? Ja. Zdaj imajo pauzo, vsi češtejo muda, hodijo na dopuste. Kaj pa sodniki delajo tudi? Sodniki? Ja. Ja, probamo najti neko novo alternativo. Se jo najdu? Ja. Kakšno? Mislim da, ja, gledališče. Če prav mislim, razdašte nam to, kako gledališče? Idealno po mojih kriterijih. Kako to? Delajo v vikendih, za praznike, ja. Jaz pa najraje delam z odporom, pa počasem. In zato bi vi zdaj kar v teater prišel delati? Nekje drugim mi še ni ratov, zato da bi tu probal. V redu? Zanč pa dejva. Zanč vidim, pa, tu blizu sem doma, sem rekel, vse, če me ne bojo sprejeli, ne bo tek nič novega. Zajedno te dobre možnosti. Kakšne gledališke delo zdelava? Preširno, ne? Aha. Pa ta preširno. Pa bo kak preširen, čak malo. On je zvoril sam meni ljudi. Ja se tako ne bi bilo prav, a ne? Ne, od teh cati to ne gre. Če nima šere pa treh na lagerih, nisi zmalo. Nisi konkurenčni na tržišču. Aha. Zdaj je Facebook. Bog da ne daš v razmerju, to pa je pred dobena, da da like na sliko. Če si sam skrbiš ene 3-4 odpeljatno, zdaj še tist ne. Razumem. Pa sem jaz rekel, sem nadil Bogega, napisal kako pesem, pa mogoč bo kjera primla. Ste jo napisal? Ljubezen je sep. Ja, pa še kaj. A ste napisal pesem? Jo. Res? Ja. Po vzoru, našega lokalnega heroja Kajuha. Aha. Ja, on je bil fajn pop, sicer je mlad umrl, bil je lep, ustavljen, nekaj tako je kot jaz, ampak dobro. Imam pa eno hibo, je lahko rekel po temo. To je pesnik. Aha, kakšno? Cele jetre imam. Da pa še cajce. Ja. In napisal sem čisto tako resnično pesem, tako je ta moj nastop tudi pred vami. Ne? Vredo. Ne vem, koliko vam bo všeč, naslov je Prijatelji. Vidite, sem si jaz to zamislil. Upam, da se bo čez 50 let otroci v osnovni šoli učili. Matic mi je nad pesnik, o Marija. S ciljem, deva. Naslov je Prijatelji, pa vam bom kar prebral. Ko imam malo treme, pa jaz ta sred nekaj kaj ne. No, če pridete v gledališče, se bomo tudi na pamet učili, ampak ne vam bo kaj prvič kar preberte. Se pa bo tudi ponaral, pa bo malo lažje. Tem bi se še pogovorila, če bo taka stvar, če bo taka situacija. Zdaj date besedo. Ja, se. No, hvala. Na to je Prijatelji, oklepaj piše pa MM, Matic Mežna, 2014. To je res. Dolgo sem rabila, da sem napisal to pesem. Ene 7 minut. No, dobro, da se napisal dati, da si te zapavljala. Lidera cvička. Zdaj, da eni stroško je da nek 7-8 evrov. Ja. Zmišljene kartoličke. Sreča, da sodim, da prije kaj čez mesec še v žep, da lahko lepo sodim, ne? Lahko. Držite se poklica, ko vam uspeva. Zdaj pa vaša pesem. Prijatelji, Matic Mežna. Tja me pelje pot življenja, da nožijem sreče se veselja. Tja, kjer prijatelji so zbrani, veseli skupaj razigrani. Srečen z njimi se veselim, dobre in slabe stvari z njimi delim. Vsi smo veseli, da jih imamo, ob njih težkih časih naslonimo ravno. Vedno veš, da jih imaš, lahko z njimi pokramljaš. Bodi z nami tudi ti, vedno dobro se nam bori. Bravo, zasedaj mi je vse. Odlično, to je to, se nam še kaj pripravil? 10. december, zdaj, ne? Ja. In ljudje poslušajo na televiziji zgodbe o uspehu. Ja. Dan so neki plačali, da so slišali zgodbe o neuspehu. Ja. Pa hvala Bogu, da so se neki plačali, ne? Da imamo mi česa živeti, ne? Odlično. Sam pa mislim, da izdrži CPT sindrom. Kaj sindrom pa je to? To se je zdaj pojavilo v mesecu decembru. Ja. Med mladimi.
tudi malo starejšimi, poišče v teku alkohol. Imenuje se pa cele praznike pijan. Ha, jaz sem mislila, da ima to kakšne zveze s tistmo z umetnimi predpisi, ampak tako rekel. Ne, tu so čisto drugi fanci, ki tam pri vas odamo. Hvala lepa. Že la vrem. Seveda lahko greš. Da se tudi priklonite, tako delamo v gledališču.